Živjo, kot že rečeno, začenjamo z osnovnimi akordi. Danes vam bom pokazal E-dur. Sedaj pa nekaj krogov E-dura z osnovnim ritmom, najprej počasi in nato še malo hitreje. Za konec pa še menjavanje med današnjim E-dur akordom in akordom iz prejšnje lekcije E-molom. Akorda bom menjal na dva kroga osnovnega ritma. Začnem pa z E-durom. To je bila današnja lekcija E-dura in na koncu še menjavanje z E-molom. V naslednji pa vam bom pokazal akord A-dur.